Vas prav lepo pozdravljamo, daj moj dan. Sama kar težko čakam, da je sreda in da je ura 6 popovdne, da se lahko usedem na naš kavč v studiju in z vami delim tisto, kar me zanima. O čem bomo govorili danes? Poglejmo si napovednik. V današnji oddaji bomo govorili o ustvarjanju in kreativnosti otrok. V rubriki Stik skozi dotik se bomo naučili, kako dvigniti dojenčka. Bili smo na obisku pri Mirenu Stanovniku, ki nam je predstavil svojega kužka Lara. V rubriki Za male živali pa bomo v studiu gostili Dragico Kajzer, vzrediteljico berenskih planšarskih psov, ki bo s seboj pripeljala ne le kužke, temveč tudi pravo berensko vprego. Z menoj v studiju je ustvarjalna in kreativna Manja Korenko-Dele. Manja je tudi mamica 4-letnega Brina, pa še marsikaj drugega. Manja, pozdravljena. Lep pozdrav. Torej, vodite risalnico, likovno šolo, razne ustvarjalnice za otroke in tudi za starše, tako da dela zagotovo ne zmanjka, je tako? Ja, bo držalo. Ampak danes bomo pa govorili o otroškem ustvarjanju. Kaj je najbolj pomembno pri tej dejavnosti? Predvsem je najbolj pomembno, da otroci uživajo. To je moje bistvo, bistvo moje risalnice in bistvo najbolj si želim, da se otroci izražajo, da preko barve izrazijo sebe, svoje občutke, svoje doživljanje sveta, okolice. Kaj pa se pravzaprav dogaja v otroku, ko lahko ustvarja, ko zares lahko ustvarja? Otroci so srečni, takrat se mi zdi, kot da so v enem drugem svetu, ampak ob tem moram pripomniti, če jih pustimo, kar je zelo pomembno. Otroci ustvarjajo, oni imajo v sebi toliko veselja, veselja do življenja. V vsaki črti, pikici, packi vidijo tisoč in eno zgodbo. Ampak starši jih, pa tudi morda vzgojitelji, učitelji, jih ne da bi si tega želeli ali pa ne da bi se tega zavedali, pogosto pravzaprav ustavljamo pri tej svoji kreativnosti. Ja, nažalost se tudi to zgodi. Ja. Zelo pomembno je, da damo otrokom prosto pot, da jih pri tem ne omejujemo, da jih ne kritiziramo, ne ocenjujemo njihovih slik, izdelkov, jih ne popravljamo, ne govorimo, kaj naj narišejo, dorišejo, ne rišemo na mesto njih, temveč jih res pustimo, da izrazijo tisto, kar želijo, tisto, kar oni sami čutijo. Je pa tudi res, da smo mi kot starši oziroma kot odrasli vzor. Če nosimo mi v sebi veselje do življenja, navdušenje nad vsako cvetlico, ko gremo mimo, bo tudi otrok nas videl, kako mi uživamo v tem in dejansko se bo to potem odražalo tudi v njegovi risbi. Pa morda lahko starši ob otroku ponovno spet začutimo eno ustvarjalnost. Ja, to je najlepše. Najlepše je, da rišemo skupaj z otroci, v bistvu vsak svoj papir in otroci bojo veliko krat špegali k nam. Ne? To so tisti krasni trenutki, ki so škoda, če jih zamudimo. No? Vsak svoj papir, sem prav slišala, ja, ali en velik papir. Ja, to je pa tudi super. Samo ne jih popravljati, ne? Tako. Ker pogosto se zgodi, da rečemo otroku z dobrimi nameni, bova tole risala, bova te barve uporabila, sem nariši, ampak s tem pravzaprav ga vodimo na mesto, da bi mu dovolili, da sam doživlja in izraža svoj potencial. Mi ga moramo res pustiti, da on izrazi tisto, kar želi. So otroci, ki potrebujejo malo več spodbude, so otroci, ki jo potrebujejo manj. Jaz na primer otrokom, ki res potrebujejo spodbudo, gremo skupaj pogledati knjigo, pa jim rečem, poglej, ta umetnik je narisal tako pa tako, kako pa si ti predstavljaš, da bi lahko narisal to stvar, ne? Predvsem tudi veliko združujem z naravo, da otroke peljem v naravo, da si pogledamo naravo in to je najlepše, no. In potem ustvarjate to, kar otroci vidijo in doživijo v naravi. In ustvarjamo tudi v naravi.
Tudi. Ja. Najbrž otroci, ko ustvarjajo, razvijajo tudi neke vrste čutenje oziroma, če se lahko prepustijo temu, kar čutijo, najbrž nastanejo najlepše, če lahko temu tako rečem, umetnine. Ja, otrok razvija svojo domišljijo, v bistvu tudi svojo samozavez, zaupanje vase, ne? Tako da je prav, da ga mi spodbujamo, ter umetnost oziroma ustvarjanje, no, bom tako rekla, se skoraj zanemarja. Ne? Premalo se zavedamo, da se ustvarjalno začne pri najmlajših in jih potem spremlja vse do odrasle dobe in rezultat tega je, da bo tudi odrasel človek znal reševati probleme iz večjih zornih kotov, kar pa vemo, da je super, da ne vidimo življenja težav le črnega. Ali belega, ne? Najbrž tisti odrasli, ki imajo še vedno živ ta domišljijski, otroški svet, najlažje ustvarjajo? Ja, jim je lažje, ja. Čeprav se dostikrat zgodi, da odrasli, ko smo žalostni, tudi posežemo, no, po kakšnem svinčniku, barvici ali platnu. Manja, še bomo nadaljevali, zdaj le bova naj pogovor čisto za nekaj trenutkov prekinili. Mi pa si bomo pogledali rubriko Stik skozi dotik, ki jo vsak teden za nas pripravlja Andreja Semolič iz Pedokinetike. Danes se bomo naučili, kako dvigniti dojenčka. Otroka preko dneva mnogokrat dvignemo. Poglejmo, kaj je pomembno za otrokov dober in zdrav razvoj njegove hrbtenice. Otroka vedno premikamo preko sredine. Ob tem opazujmo in zaznavajmo, ali rama sledi bokom, ali so dlani odprte, ali nos sledi smeri gibanja. Starši, usmerite pozornost na svojo dlan, ki otroka sprejema in podpira. Gibanje svojih rok usmerjajte tako, da se tudi sami premikate v bokih v željeni smeri. To je smer, kjer otrokov nos gleda proti tlom, vse dokler ga ne prekucnete v naročje. Pozorno in čutno ter dovolj počasi pokotalite otrokovo medenico, počakajte, da se otrokovo telo uleže na vašo dlan, nato se skupaj z njim še vsaj enkrat prekotalite na drugo stran in nazaj. In nato v pol krogu z otrokovim nosom proti tlom otroka tudi dvignete. Otroka ne stiskajte in ne dvigujte vse dokler se njegovo telo ne uleže v vašo dlan z vso svojo težo. In dokler resno opazite, da je njegova hrbtenica naredila obliko C v upogibu, torej nos in popek gresta skupaj. Kadar opazite, da otrokova hrbtenica zavzame položaj C v iztek, torej popek in nos se odmikata, otroka ne dvigujte. Pred dvigom potrebujete otroka nekajkrat dovolj čutno premikati preko sredine, tako da zmore slediti z ramenom in rokami. Svoji roki dvigne in nosi na sredino ali v usta, šele na to lahko nadaljujete. Dvigovanje na ta način je zdravo in dobro, saj otroku omogočite položaje, skozi katere lahko razvija hrbtenica svoje nevtralne krivine in se organizira v dobro in zdravo držo, ko bo shodil. Nadaljujemo seveda z današnjo temo, to je otroško ustvarjanje, o tem pa govorim seveda z Manjo Korenko-Dele. Manja, kaj imajo otroci v vaši risalnici v likovni šoli najraje? Zdaj, če bi vprašali najmlajše, pri tem imam v mislih 2-3 letnike, bi sigurno vsi v en glas rekli barve in čopiče. Ker otroci res radi packajo, radi čutijo to barvo med prstki, radi delajo vtise z rokami, z nogicami in res barve. Ne? Starejši otroci pa že rajši preizkušajo in tehnike in materiale, s katerimi lahko ustvarjajo. In to zagotovo niso samo barvice in flumastri. Kaj s čim vse lahko ustvarjamo? V bistvu lahko ustvarjamo z vsem, kar primemo v roke. Tako da mi smo v risalnici začeli z
barvami iz narave, da smo si sami nabili barve z trave, z blata, z kave, zelenega čaja, potem pa smo od osnov prehajali pač naprej. Ne? V bistvu ja, ustvarjamo lahko z kar nam pride pod roke, ne? Niso samo barvice, tempere, imamo tudi različne podlage, les, kamen, platno, papir, naravni papir, ki smo ga tudi izdelali. Najmlajši so koliko stari? Od 2 do 3. Se pravi, to je še obdobje, ko, v bistvu, ko otroci prijemajo na različnejše materijale, si tudi gradijo možgane, kajti preko dotika, stika, če se da ne plastike, ne, se otrok tudi razvija. Točno to. V bistvu, prvi stik s temi likovnimi materijali je, da ga otrok občuti, spozna. Ne. To res ni cilj izdelek, ampak da se nekako približa, ne, kako se ta material obnaša v njegovih rokah. Ne. Naprimer glina, blek, fuj, ne, nekateri bi jo malo pojedli. Morda kakšna ideja za mamice in za očete, ki tole spremljajo, kaj lahko doma poizkusijo, kaj lahko naredijo, morda nekaj, kar ne delajo vsak dan? Mogoče bi predlagala slano testo. Zdaj prihajajo ti krasni sladki prazniki, ne? Da otrokom zamesimo slano testo. Recept je čisto preprost, sol, voda in pa moka. Lahko dodamo tudi malo prstnih barov in otroci bodo res uživali s tem. Testo se bo na zraku posušilo, lahko ga malo spečete v pečici. Imate krasen izdelek. Zanimiva se mi zdi pač ta ideja, da lahko starši otroke pripeljajo v neko igralnico, v neko risalnico, kajti mnogi starši doma, če damo otrokom možnost, da ustvarjajo, je potem treba pol ure pa spravljati, naredijo razne odtise po steni in verjamem, da marsikateri starši pač tega ne želijo, ampak tako pa imajo otroci možnost, da se izražajo. Ja, se strinjam, ja. Dostkrat rečejo starši, ne, da pripeljajo prav zaradi tega, da lahko packajo. Ne? Ker pri meni je res vse dovoljeno, jaz jim oblepim omare, tla, stene, in jim pač pustim, ne? Doma pa verjamem, da je to malo težje. Čeprav bi vse eno želela poudariti, da pustimo otrokom, da ustvarjajo, uredimo jim likovni prostor, naj ima na razpolago ves material, seveda primeren njegovi starosti in varnosti, pa pustimo, ne? S tem bomo v bistvu otroka že popeljali v te prve korake. Ne? Tako, za starše je to packanje, za otroke je pa ustvarjanje. Ja, točno to. Manja, najlepša hvala za obisk v studiu in veliko kreativnosti še naprej. Hvala za povabilo. Tako, mi pa poglejmo, kaj sledi, sledijo oglasi, na to pa nadaljujemo z drugo našo temo Male živali. Pozdravljeni spet v našem studiju, gledate oddajo Moj dan in na vrsti je rubrika Revija dneva. Danes vam predstavljamo 3 revije. Je vaš malček pretežek? V reviji Moj malček pojasnjujejo, kdaj je pridobivanje na teži znak normalnega otrokovega razvoja. Kako oče vpliva na otroka, pa je odvisno od tega, koliko časa bo namenil dojenčku. Pozorni pa morate biti tudi na to, kako po zimi oblečete malčka. Si na bojni nogi starši, te čaka prvi zmenek, ti to uliva strah v kosti, te zanima, kako narišeš grafit, revija Pil ti pomaga premagati male in velike zagate. V tačkah pa izveš vse o pasovcu, kako uloviti ribo ter vse o najboljših različicah priljubljenega Minecrafta. Na koncert One Direction pa so se odpravili v London. V reviji Mucek pa najdete več o pasmi Turška Angora, najdete tudi mačji test inteligence, napotke, kako mačko naučiti uporabo človeškega stranišča, recept za slane piščančje piškotke ter odgovor na vprašanje, ali so mačke osamljene, ko nas ni doma.
V studiu pa že gostim naslednje goste. Z menoj so Dragica Kajzer, vzrediteljica bernskih planšarskih psov in Dolores Ženko, ki ima dva prečudovita bernca. Pozdravljeni, vsi. Pozdravljeni. Vendar, danes bo v studiu 22 tačk in 4 kolesa, ja, oziroma tačk ali nog. Kdo je že v studiu in kdo še manjka? Studio je Li, Marli, Mici. Mici jo kličemo. In kdo manjka še manjka? Manjka pa še mama Juta. Mama Juta in Mirko. In Mirko, tako da Mirko in Juta, prosim, če se nam pridružite v studiu. Zakaj smo ju takole povabili, da se nam pridružita, ker Juta pelje voziček, kar je nekaj posebnega. Ja. Dobrodošla. Kako? Juta je vozičkar, ja. To je nekaj posebnega, ne? Ja, Juta predstavlja to, kar so počeli včasih bernci. Bernci so bili kmečki delovni psi in tam v kantonu Bern v Švici so pasli črede, zvečer so pa vozili z vozički mleko v mlekarne. Tako da to zelo radi počnejo. Določeni ljudje mislijo, da jih mučimo, ko predstavljamo vožnjo z vozički, ampak to ni to, ne? Oni to delajo z veseljem, tako da ni mučenje. Včasih pripeljete s seboj tudi kakšnega otroka. Največkrat na prireditvah vozimo otroke, ja, in to je za otroke posebna dogodivščina. Na razne prireditve greste, kamorkoli vas ja povabijo in vem, da je ena prireditev ostala še posebej v vašem lepem spominu. Ja, posebej radi se spominjamo avstrijskega nastopa. Na povabilo avstrijskega kluba smo se odzvali, praznovali so 50 let delovanja njihovega kluba in smo prišli tja, nastopali z italijansko skupino vozičkarjev. Mi imamo himno in to je bil en stadion in ko je zadonela naša himna po stadionu, so ljudje vstajali, ploskali. Mi smo z vozički nastopali in seveda jaz pa kar jokala. Meni so kar solze tekle od ganjenosti. To je bilo res eno posebno doživetje. Imamo pa še vsako predbožično, tale predbožična prireditev je v Radovljici. Tudi to je zelo lušni nastop. V Radovljici so sploh lušni ljudje, tako da jih pozdravljam. In vsi, ki bi nas radi pogledali letos, naj pridejo 20. decembra v Radovljico na Linhartov trg. Bomo tam z našimi bernskimi vpregami. Dolores, vi ste želeli enega bernca, končali ste z dvema. Kaj se je zgodilo? Ja, zgodilo se je to, da jaz sem hotela imeti psa. In sem si ga zbrala, potem je pa hči hodila z mano, ko smo jih hodili cartat, kot rečemo na Štajerskem. In se je zaljubila v našo Mici in jo je cartala, pol se je Mici zaljubila še v nas. In smo se nekako odločili, da bomo imeli oba. In kako je zdaj živeti z dvema berncema? Sta že kar delo, ne? Super, boljše kot z enim. Boljše kot z enim, ker je naveza, ker nista nič uničila. Ker mata drug drugega, nikoli ni bil problem, ni bilo jokanja, ni bilo ničesar. Za vse tiste, ki morda te pasme še ne poznajo, čeprav se mi zdi, da je v Sloveniji kar že prepoznavna, kakšni so te kosmatinci po zunanjosti morda in tudi po značaju? Ja, po zunanjosti mati narava jih je obdarila s tremi lepimi barvami, tako da tole mogočno telo krasi ena lepa podoba in vsak se že na prvi pogled zaljubi v nje. Ne? Drugače so pa po karakterju zelo miroljubni, prijazni, radi imajo otroke, ljudi. V glavnem so radovedni, pa radoživi, kar naprej nekaj sprašujejo, kar je danes tukaj novo v studiju. Bo verjetno še kak jihal, kaj je to. Ne, dobro, vidimo, ali morda voziček malce omaknemo, da bomo lahko z našo kamero pokazali vse te lepotce. Kot sem že rekla, pogosto imate tudi mladičke, ste tudi vzrediteljica. Ja. Enkrat ste imeli celo 19 mladičkov. Ja. Kako je bilo to? Ne vem, kak smo sploh preživeli ta čas, 19 mladičev. Res je bilo naporno, lušno sicer, ampak zelo naporno. Mi smo šli pariti dve psički, oziroma imeli smo namen pariti eno psičko, ker pa sta se gonile dve,
pa smo šli daleč, 1450 km v eno smer, smo rekli, kaj pa če bo prazna, dajmo pa obe probat, ne? Pa smo padli obe psički in na zadnje sta bili obe ful polne in smo imeli 19 mladičev. Danes se čudim, ne vem, kako smo preživeli z 19-imi. Mislim, da imamo tudi posnetek od mladičko, tako da upam, da bodo gledalci videli, kako je bilo. Koliko pa je dela, ko so mladički? Ja, tak je, prve tri tedne je dela malo manj, ampak je malo spanja, ker moraš vedno paziti, da mamica ne bo polegla mladičkov. Sicer jih drugače mamica čisti, jih doji, razen če je malo premalo mleka, potem moraš dohranjevati. Po treh tednih pa nastane več dela, ne? Takrat pa mamica več ne čisti mladičkov, takrat pa moramo mi prevzeti to nalogo. Tak da, v glavnem, to je eno tako lušno delo, no, je kar, ja, no, tole je naša Moli, ja. Ta je ostala doma. Se pravi, to niso vsi? Ne, doma imamo še Jessie pa Li, pa Moli. Obe hčerki od naše Jute. Li je pa že vnukica od Jute. Zdi se mi, da v bistvu, ko razširjate svoje pasje krdelo, razširjate tudi svoje prijatelje. Nekako, Dolores, mislim, da niste dobili samo dveh pasjih prijateljev, temveč tudi ogromno ja. Ljubiteljev bernicev. Res je, ja. Gremo septembra, letos pač ni bilo, ne, ker nam je prekrižala načrte male kepice, tak da drugače pa ja, gremo na Cres, septembra za tri dni skupaj. Pa za 1. maja. Ali pa za 1. maj, potem zdaj imamo novoletno druženje, decembra, piknik imamo vsako leto, tak da ja, se kar pa na teh pasjih vpregah se srečamo. Pa še to, pri nas tak, na nastopih ne, se srečujemo, vsak nastop je za nas praznik. Pa ne še samo to, ne, vsaki čas, kjer je priredi kakšen piknik, tak in mi dva kot zreditelja smo malo kateri vikend doma, ne, kar naprej pri nekom na pikniku, ne. Lušno nam je. Čeprav moški del občutva danes ne želi govoriti, je pomemben del pasje ekipe. Ja. On pravi, da je črnec v družini dela. Vse porisa. Jaz pa govorim, no pa ona tudi, ja. Ta je šefica. Ne, šefica je tale, ta je naš klovn. Aha, kako pokaže, da je šefica? Ona vzdržuje red. Prav neverjetno je, ko pridajo na obisk njeni otroci, vsakemu takoj pove, ti boš pa mene ubogal. In jo ubogajo. Aha. Ja, ona je prava šefica. Je najstarejša? Ja. Najstarejša? Juta je 8 let pa pol. Vsi ostali, ti, ki so tukaj danes, pa bo januarja 4. No, ne še oditi iz našega studija, kajti še bomo nadaljevali naš pogovor. Zdaj pa gremo za nekaj minut na obisk Miranu Stanovniku in njegovemu kužu Laru, saj je na vrsti rubrika 4 tačke. Z njim je klepetala Nataša Bešter. Spet smo pri tebi na obisku, tokrat zaradi Lara. En živahen kuža je tvoj Lara, ne? Ja, zelo živahen, takrat, ko ima priložnost, hoče vse pokazati, kaj se je navadil, oziroma česa se ni navadil, zaradi tega, ker imajo lastniki mogoče malo pomankanje časa, a sicer pa res, dobra družba. Mlad je še? Mlad je, ja. Zdaj v te psi mogoče včasih bolj kasno dorastejo, čeprav bi mi želeli, da bi že pri enem letu vse znali in ubogali in se umirili, vendar izkušenj od prejšnjega sem videl, da po njih dveh letih pa pol, takrat pa že rata res tist resen kuža, čeprav je to zdaj že kar resen. Že drugi kuža te pasme je pri vas? Ja, navadili smo se, da je ta pasma taka primerna za našo družino. Tudi zelo prijazen je do Martina, predvsem pa pokroviteljski oziroma zaščitniški ne pušča, da bi se brez enega nadzora oddaljil od nas. Potem tudi, če gremo kam na kakšne sprehode, če bi videl, da Martin preveč nori, po njegovi oceni seveda ne, hoče imeti čredo skupaj. Tako da fajn, no, res čist lušten se imamo. Kako te sicer predstavim našim gledalcem? Župan, športnik?
Ma, jaz sem še vedno športnik in tudi športnik, mislim, da se rodiš in umreš, to je cela doba, jasno pa poklicno udejstvovanje pa povzroča tudi to, da sem lahko kdaj tudi župan. No, nedavno si bil na veliki tekmi in spremljala sem, kako so tvoji sokrajani držali pesti za tebe, navijali za tebe, zelo te imajo radi. Ja, jaz upam, da bo tako tudi po 4 letih županovanja. Ja, šel sem v to zgodbo zato, ker želim, da se tudi še malo enega optimizma prinese v naše okolje, ki je še zmeraj nekako kmečko okolje in počasi sem opažal, da postajamo mogoče celo spalno naselje, kar pa s čimer se pa ne morem strinjati. In verjamem, da so te moji sosedje, so krajani, so vaščani in ljudje, ki živijo v naši občini, prepoznali, da lahko nekaj skupaj naredimo. No, pa se vrniva k temu le tvojemu Laru, ki je še vedno zelo živahen. Povej mi, kar precej obvladaš te vzgoje in nekih prijemov pri taki lahkosmatincih, sta bila to v kakšni šoli? Mi imamo doma od mojega rojstva vedno pse. Od službenih pasem pa do zdaj do teh, ki so malo manj resne pasme, lahko rečem. Še vedno pa dajem prednost stroki. Tudi z Larom sva bila v mali šoli v Ljubljani, zato da pač malo spremeniva okolje, da se je malo tudi socializiral po drugi plati. No, in ti si ravno prej zaupal, da ti je zmanjkalo hrane za njega, zato evo, prvi njegov honorarček, dobra hrana, dobri priboljški, upam, da bo prišlo prav. Ja, pre eno leto že dobiti honorar je tudi kar nekaj posebenega, tako da res hvala lepa in evo, mislim, da že testira. Tudi danes bomo iskali dom z zavrženim živalim. V novembru predstavljamo mačke iz društva Mačja Preja. Prvi mladi samček je Kobi, prisrčen in nežen mucek. Je mirnejše narave, ampak v družbi drugih muc lepo sodeluje pri igri. Z njim se lahko pošteno nasmeješ, saj s svojimi dolgimi nogami včasih prav smešno polaga ovinke in izpade malce nerodno. Druga mlada samička je Odete, je zelo nežna in občutljiva lepotička. Rada se stiska in preda v naročju. V novem domu bo potrebovala čas, da se sprosti, vsekakor pa ni primerna za dom z malimi otroki. Tretji mladi samček pa je Sparki. Sparki je simpatičen in igriv mačkonček, rad ima bodi si mačjo, bodi si pasjo družbo. Pa tudi s pticami se zna nežno igrati. Kot posledica stare infekcije pa mu je na očesu ostal svetov madež, ki pa ga nikakor ne ovira. Vsi so veterinarsko pregledani, redno razgliščeni in razbohani, cepljeni proti kužnim boleznim in levkozi, kastrirani oziroma sterilizirani. Trenutno bivajo v društvu za pomoč obalnim mačkam in drugim živalim Mačja Preja iz Kopra. Vse informacije, če jih želite posvojiti, pa najdete na njihovi spletni strani, na Facebook strani ali pa na telefonski številki 030 926 440. Tako, čaka nas seveda še ena stalna rubrika in sicer kam danes. Poglejmo. Dogodki, koncerti, razstave, prireditve, delavnice. Kje, kdaj, kam? Odličen glasbeni par, pevka mezzosopranistka Manca Izmajlova in violinist Benjamin Izmajlov bosta v prednovoletnem času po Sloveniji naredila 4 posebne koncerte z naslovom Božična pravljica. Prvi bo danes ob 19. uri v Unionski dvorani v Mariboru. Jutri ob 18. uri si na velikem odru SNG Drame v Ljubljani lahko ogledate gledališko predstavo z naslovom Kralj na Betajnovi. Plesni teater Ljubljana pa vas jutri ob 20. uri vabi na premiero plesne predstave z naslovom Blagor narodu. Z menoj v studiju so še vedno Dragica Kajzer, Dolores Ženko in celo pasje Krdelo. Pa na ne smemo pozabiti, ne? Ja. Tako. Prele smo videli Mirana Stanovnika, ki ima velikega švicarja, ja. Kdaj zamenjuje to pasmo? To so namreč neke vrste bratranci, ja, sorodniki. Zelo so si podobni, ne? Razen tega, da so bernici dolgodlaki, oni so pa kratkodlaki, pa malo višji so, ne? Drugače pa je podobnost kar, ja.
Kdo se še paše v to skupino? Apen celari pa en tudi buharje. To so pa malce manjši. To so pa manjši, ja. Dolores, kako izgleda vaš tipičen dan? Kako se vaša dva berenca oklapljata v vašo družino? Ja, zdaj je odvisno, ali je vikend ali je čez teden. Čez vikend, prvo, ko vstanem, to je veselje, to je napad skoraj, ko pridem dol. Potem je prvo, da gremo na sprehod. Zjutraj. In ko pridemo nazaj, potem je zajtrk, potem pa počivata in vsak dan še popoldan. Gremo še enkrat, tako okrog pol štirih, imam tudi prijatelja Marjana, ki ga prav lepo pozdravljam, on hodi z mano, on ima pa Nodija in smo kar ena taka družba, ki si kratkočasimo sprehode in se imamo lušno. Nekako se mi zdi, da mu je na kauču domače. Ja, ja. Seveda pa v postli, hči, ki še je doma, Katarina, ona si jih kar pelje v postlo, gledajo televizijo skupaj. Ali pa tudi vsi štirje midve, pa ona dva, tak da je kar pestro. Je bila to ljubezen na prvi pogled, ko ste jih spoznali? Marli je bil ljubezen na prvi pogled, zato ker ko je Dragica poslala slike še, ko je imela Juta Carski res še z operacijske sobe in ko so bili trije fantki skupaj, ker jaz sem vedela, da hočem imeti psa, mi je padel v oči Marli, zato ker je imel tako lunico. On ima ravne črte in to se mi je zdelo nekaj posebnega. In na vseh slikah sem ga iskala potem vedno, kje je. Ko sem šla prvič tja, so bili stari točno en mesec. Pa sva se z Dragico še pogovarjali, vprašanje, če mi bo potem v živo tudi enako in kak bo. Ampak sem stopila v njihovo dnevno sobo, on je z kotišča ven. Ko sem ga videla, je bilo to, sem vedela, sploh nisem več iskala. Sem vedela, to je to, od prvega dneva. Ona si je pa nas brala. Tak, zdaj pa vrača, Mici vrača to 150%, ne samo 100. Dragica, če je bil Mirko ljubezen na prvi pogled, ne bom spraševala. Ampak kdaj ste se pa vi zaljubili v berence? To je bilo leta 1999. Pride Mirko en dan iz službe, pa pravi, veš, kakega lepega psa sem videl, pa mi opisuje, pa sem rekla, pojma nimam, kaki pes bi to bil, ne? Je rekel, ni vedel imena, sam videl ga na ulici. In pol smo nekje zasledili leta 2000, da bo specialna razstava v Ljubljani. No in me peljal na to razstavo gledati te pse. Od tistega trenutka naprej sem rekla, ta pasma pa nobena druga. In od leta 2001 smo pa potem dobili prvega bernskega planšera v hišo. Samčka Setija, ki pa je tudi vozičkar bil, je tudi voziček vozil. S največjim veseljem. On je bil prav važen. Rep gor, glava po konci, pa gremo. Gremo še mi naprej z našo oddajo, še bomo nadaljevali. Sledijo pa oglasi, na to pa se seveda spet vrnemo v studio. Spet je z vami oddaja Moj dan, ki je ob sredah namenjena mladim staršem in malim živalim. Čas je za rubriko Štiri tačke. Danes si bomo pogledali nadaljevanje prispevka iz prejšnjega tedna, ko smo govorili o slovesu od živali in o možnosti opelitve živali. Na kakšen način pa potem ta pepel lahko vrnete lastnikom? Glede, tukaj imamo pa način ogromno. Tukaj skoraj ni možnosti, ki ne obstaja. Do vseh tih možnosti so nas pripeljali stranke, ki so nam povedali, kaj si želijo. Se začne zgolj pri pepelu za raztros, ki se tem primerno pripravi, da se lahko raztrosi, da bi stranka papirno žaro, ki potem odvržijo v star papir po raztrosu. Potem imamo možnost za žara za zakop ali večno, ki bo v zemlji prestala, ali žara, ki se z leti razgradi, to je naravna glina. Imamo možnost nekih dekorativnih, okrasnih žar v razno raznih oblikah, materialih, barvah, kar si želite.
Imamo možnost žare individualizirati z ličanjem slike živali na žaro, z nanosom slike, lahko se gravira bilo kaj v žaro, ime, nek tekst, datumi, kar želijo. Potem imamo pa seveda tudi še našo najnovejšo možnost, je pa izdelavo edinstvenega spominskega dragulja. In to je pa safir ali rubin. In tudi tukaj spet delamo na podlagi tega, da lahko z notarskim zapisnikom dokažemo dejansko in preko laborskih analiz, da je v kamenčku pepel pokojne oziroma vsebina pokojne živali. Mi smo posneli tudi postopke v krematoriju. Lahko malce več razloživa gledalcem, kako to poteka. Zdaj, ko mi pridemo v krematorij, je prva stvar, da oddamo našo dokumentacijo, da prinesemo žival seveda v sam obrat, ki je se tudi na umerjeni tehtanci tehta, da tudi stranka dejansko tista kategorija dobi zaračunano, v katero spada žival. Potem vnesimo tukaj prvo EIN kodo in vse podatke, ki so vezani na upepelitev, se pravi zasebna upepelitev, ne množinska, kilaža živali, po kateri se našteda samo upepeljevalnica in tako naprej. Potem, se pravi naslednji, imamo tukaj tudi možnost najema poslovilne sobe, tako da imate žival korakoč na para, lahko se ljudje od živali še enkrat poslovijo, neke četadure dobijo živali, lahko neke risbice od otrok zraven, lahko se doda cvetje čist po želji in se potem žival odpelje skozi vrata, samodejno korakoč preko mavričnega mostu v nebo. Kaj se v ozadju zgodi, je pa, da mi žival odvzamemo iz tega, bi rekel, vozička, ki se odpelje v to mavrično nebo in žival tem primerno predamo ognju. To pa pomeni, da se pred kamero odpre vrečka, da se vidi žival, da se pred kamero še enkrat preveri vse podatke, da dejansko gre za to žival, katera je naročena in potem se tudi vidi sam postopek, kako mi predamo telo ognju v prazno upepeljevalnico in se zatem tudi vrata zaprejo. Tako imamo mi na videu dokumentirano, da gre dejansko za to žival in da je bila samo upepeljena, nič drugega, kar je edina zagotovitev, da se ne more pomešati pepel. Zadnje minute seveda namenjamo bernskim planšarskim psom. Z menoj so Dragica, Dolores in pa Mirko, pa seveda celo pasje krdelo. Dragica, v prispevku smo pač videli, da nekoč pride čas, ko se je treba od naših pasjih prijateljev tudi posloviti. Ste tudi vi že imeli kakšno tako izkušnjo? Ja, bila je leta 2011. Smo se mogli posloviti od našega setija. To so bili zelo težki trenutki in kuža je prav čakal, da smo mu dovolili, da gre. Ko smo mu rekli, seti pojdi, je zaprl očke in izdihnil. Se pravi, se je treba zavedati, da takrat, ko gremo po mladička, bo nekoč prišel dan, ko ga bo treba spustiti. Tako. Pa nadaljujemo z malce bolj prijetnimi temami, da ne bomo ostali vsi solzni, pa ne od pudra. Ja. Ne? Dolores, kam pa daste vaše dva kosmatinca, ko greste na dopust? To se je pravzaprav leto zgodilo prvič. Da sva z možem rekla, po tolikih letih pa greva sama, zato ker na morju zelo trpita. Ker so črni, dolgodlaki, kosmati in v tisti vročini jim je muka. Sva rekla najprej, da letos pa ne gremo na morje, potem sva pa dobila eno ponudbo od enega prijatelja, da sva šla na Krk, pa sva rekla, kaj pa če po tolikih letih greva sama. Na srečo je hči, tista, ki še je doma, ta najmlajša, je že 18 in je ona prevzela skrb. Nekaj dni se je pa ponudil ravno ta prijatelj, kamor, ki nama je tudi odstopil apartma na morju, tako da je on užival s psi, mi dva pa na morju. Da je bil prvi teden pravzaprav, da smo bili
ločeni, drugače pa vedno gredo zraven, vedno, kamorkoli gremo. Pa pri vas, kako pri vi to uredite? Pa so vedno z nami, ker nimamo doma varstva in so bili z nami že od Korčule do Baltika. Tako da smo, kjerkoli se pojavimo, atrakcija, včasih rečem, ja, Madonca, pa smo na dopustu, nekaj ni miru, ko polno turistov okrog te slikajo, prosijo, če lahko slikajo, razne informacije o psih hočejo imeti. Tako da včasih si že želim malo miru na dopustu. Samo če imaš pa štiri bernice ob sebi, ne, tako kot so danes tukaj, pa miru ni. Ni in tako je prav. Tako je prav, ja. Morda čisto za konec, ker smo že pri koncu današnje oddaje, kaj lahko še čisto za konec podelite z našimi gledalci in gledalkami v zvezi z bernici, seveda. Ja, lahko povem to, da je to pravi prijatelj, da če se nekdo želi imeti takega psa, ga naj mirno si nabavi, zato ker življenje z bernicom je res lepo, so pravi sopotniki na poti skozi naša življenja, pomagajo nam pri teh hudih, v teh hudih časih, ko ni vse tako lepo in res z njimi življenje je dosti lepše. Pa tudi vsak sprašuje, no, dosti ljudi vpraša, koliko ta pes poje, ker so tako ogromni, ne. Tako da vsakega potolažim, ni tako hudo, kot zgleda, no. Ni tako hudo, kot zgleda, super je. Žal je naša oddaja konec, hvala vam za obisk v studiju. Hvala. Mi pa vas, oziroma vabim vas, da ste z mano spet prihodnji teden, jutri pa bo z vami Daniel. Čez teden dni pa bomo zopet malce pasi in malce otroči. Nasvidenje. Tu je moj dan, narišemo solze in smeh v oči, več nisi na tle, ker to je moj dan.